Danes v Pomurskem dnevniku izsledki raziskave Eurobarometer. Zapeljal koruzo in pobegnil policiji. Preplastitev stare ulice. Zanimive priložnosti čez mejo. Vreme jutri bo sončno. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Evropski parlament je objavil rezultate raziskave Eurobarometer, ki se je med drugim osredotočila na majske evropske volitve. Evropska unija je v času pred evropskimi volitvami na različne načine nagovarjala mlade, naj se odpravijo na volitve. Temu so namenili precej pozornosti, kot kaže, pa so bili pri tem uspešni. Ja, sodeč po podatkih raziskave Eurobarometer bi rekli, da so. Ti podatki namreč razkrivajo, da se je k višji volilni udeležbi je dejansko potrovala večja udeležba mladih. Če primerjamo z letom 2014, se je udeležba mlajših od 25 let zvišala za kar 14 odstotnih točk, v skupini med 25 in 39 let pa za 12 točk. Povejo morda to, kateri so ključni razlogi, ki so pripeljali k temu, da se udeležijo volitev? Razlogo je dejansko več. Tako na evropski ravni kot na slovenski anketiranci dejansko poudarjajo, da so se volitev udeležili zaradi tega, ker jih je gnal občutek državljanske dolžnosti. Spet drugi so tisti, ki navajajo, da se redno udeležujejo volitev. Glede ostalih razlogov za udeležbo na volitvah, pa anketiranci omenjajo še, da je to način, da izražajo podporo Evropske unije, da na ta način tudi sami prisostvujejo k temu, da lahko prije do nekih sprememb. Slednji pa v tem vidijo priložnost, da lahko vdaje svoj glas tisti politični stranki, ki jo dejansko tudi podpirajo. Na volivke in volivce sta najbolj vplivali temi povezani z migracijami in gospodarstvom. Mnenje anketirancev tako na evropski kot na slovenski ravni je dokaj podobno. Oboji na prvo mesto postavljajo gospodarske razmere in rast, potem sledijo podnebne spremembe in varovanje okolja ter skrb za človekove pravice in demokracijo. Pomembni temi pa sta tudi prihodnost Evropske unije in pa seveda migracija. V Sloveniji je bila udeležba na volitvah ponovno dokaj nizka. Če je na ravni Evropske unije svoj glas oddalo nekaj več kot polovica državljank in državljanov, pa v Sloveniji beležimo manj kot 30-odstotno udeležbo. Katere razloge navajajo anketiranci v Sloveniji oziroma kateri so razlogi za neudeležbo na volitvah? Ja, anketiranci v Sloveniji dejansko izpostavljajo na prvem mestu neinteres za politiko, drugi razlog pa je nezaupanje. Izpostavila bi tiste, ki so mnenja, da njihov glas ne šteje. Veliko pa je tudi takšnih, ki dejansko izpostavljajo, da se volitev sploh ne udeležijo. Povejva za konec, ali državljani podpirajo Evropsko unijo? Podpora članstva Evropske unije je dejansko zelo visoka. Namreč 59% anketirancev na članstvo gleda pozitivno. V nedeljo se je na pomurskih cestah in njivah odvijal pravi filmski pobeg, v katerem je neznanec na koncu uspel ujeti roki pravice. Policisti policijske postaje za izravnalne ukrepe Murska Sobota so minulo nedeljo ob 10:25 na avtocesti na relaciji Murska Sobota-Lendava mimo izvoza Lipovci opazili osebni avtomobil znamke BMW X5 italijanskih registrskih oznak. Ko je voznik vozila opazil, da mu policisti sledijo, je povečal hitrost. Pri izvozu za avtoceste pri naselju Gančani je močno zaviral in zapustil avtocesto v smeri naselja Gančani. Po približno 200 metrih vožnje je zavil čez obcestni jarek v koruzno polje in se peljal približno 500 metrov. Vozilo je na polje zaostavil in pobegnil v smeri naselja Gančani. Ko sta policista prišla do vozila, sta opazila, da so na vozilu vidne sledi vloma, saj je bila ključavnica poškodovana. Za pobeglim voznikom je bila organizirana iskalna akcija, a je osumljenec uspel pobegniti v smeri avtoceste, kjer ga je počakal neznanec in ga odpeljal v smeri Madžarske. Zbiranjem obvestil je bilo ugotovljeno, da je bil osebni avtomobil v noči na 22. september ukraden v Italiji. Vozilo je bilo zaseženo. Policisti za neznanim voznikom zbirajo obvestila. Potem, ko je po dolgih letih težko pričakovano prenovo asfaltnih površin dočakala Razlagova ulica, so dela zdaj stekla še na stari ulici. Mestna občina Murska Sobota je že avgusta pristopila k lokalnim sanacijam občinskih cest na več lokacijah v mestu. Obenem je stekla tudi preplastitev oziroma izvedba novih asfaltnih prevlek sanacijo podlage v Tomšičevi ulici ter nedavno še v Razlagovi ulici, katere prebivalci so že dolgo opozarjali na nered in dotrajanost prometnih površin.
Zdaj je na vrsto prišla še stara ulica, ki naj bi bila preplaščena v celotni dolžini 370 metrov. Iz soboške občine so sicer že pred časom sporočili, da bo v sklopu jesenskih del preplaščenih in obnovljenih 910 metrov cest v mestu. Skupna pogodbena vrednost znaša okoli 115 tisoč evrov, vsa dela bodo predvidoma zaključena v začetku oktobra. Dolgoletni direktor občinske uprave mestne občine Murska Sobota Srečko Đuro bo s 1. oktobrom prevzel vajeti načelnika upravne enote Maribor. Mariborska upravna enota bo s 1. oktobrom imela novega načelnika z vsemi pooblastili. V čevlje načelnika upravne enote bo stopil Srečko Đuro, dolgoletni direktor občinske uprave mestne občine Murska Sobota. Od imenovanja Ksenije Klamfer za ministrico za delo, družino in socialne zadeve je upravno enoto Maribor vodila vršilka dolžnosti Bojana Zadravec, ki pa se je začasni mandat iztekel sredi septembra. Pravnik Srečko Đurov je bil v preteklosti tudi svetovalec uprave Pošte Slovenije in direktor zavoda PIP, neprofitnega zavoda zasebnega prava za upravljanje dejavnosti z področja pravnega svetovanja in pravne pomoči, informiranja v Evropski uniji in razvoja nevladnih organizacij. Na Ministrstvo za javno upravo so sicer za omenjeno delovno mesto prejeli 4 prijave. Minister za javno upravo Rudi Medved pa naj bi informacijo o novem načelniku pravne enote Maribor javno obelodanil še ta teden. Tokrat vam ponujamo tudi izbor prostih delovnih mest v okviru mreže EURES in Evropskega urada za izbor osebja. Nemški zavod za zaposlovanje v sodelovanju z javnimi zavodi za zaposlovanje iz držav Evropske unije izvaja projekt pridobivanja kadrov z področja tekstilne industrije, ki 10 kandidatom ponuja možnost zaposlitve. Natančneje iščejo mehanike in vzdrževalce tekstilnih strojev, krojilce modelov in delavce za različna proizvodna dela z različnimi stroji. V sosednji Avstriji zaposlitev nudi sodobno špedicijsko podjetje, ki je specializirano za celostne logistične in skladiščne logistične projekte. Pogoj za prijavo je brezhibno znanje nemškega jezika in veselje do dela. Delodajalec pa kandidatu ponuja nastanitev in mesečni zaslužek v višini 1800 evrov bruto. Možnost zaslužka se obeta tudi v podjetju Libro, ki zaposli prodajalca. Kandidat bo odgovoren za sprejemanje blaga in polnjenje regalov. Če torej radi delate z ljudmi, ste zanesljivi in natančni, je ta oglas kot nalašč za vas. Kadrovska agencija iz Severne Irske David Kennedy Recruitment medtem išče nove sodelavce za eno največjih in najuspešnejših podjetij z področja svetovanja in pomoči strankam prek telefona, elektronske pošte ali drugih kanalov. Pogoj za prijavo je takoče znanje angleškega, nemškega, danskega, češkega, francoskega, italijanskega ali španskega jezika. Kandidatom ponujajo redno delovno razmerje za obdobje od 6 do 12 mesecev. Priložnost za pripravništvo v Evropskem računskem sodišču se ponuja državljanom Evropske unije s priznano univerzitetno diplomo in končanim najmanj 4 semestri univerzitetne študijske smeri s področja, ki je v interesu sodišča, kot je recimo revizija, proračun, računovodstvo, upravne zadeve, kadrovske zadeve, prevajanje, komuniciranje, mednarodni odnosi ali pravo. Prispevek je nastal v sodelovanju z informacijsko točko Europe Direct Pomurje. Na Sobota Info poročajo po murskih občinah z največjim deležem starejšega prebivalstva. Več o tem na sobotainfo.com, mi pa si poglejmo še kratke novice. Jutri bo prevladovalo sončno vreme. Burja na Primorskem bo dopoldne ponehala, več o vremenu pa v vremenski napovedi. Danes smo imeli oblačen dan s temperaturami okrog 20 stopinj Celzija. V poldne ste v Krajinskem parku Goričko in Lendavi namerili 15 v Radencih in Murski Soboti pa 16 stopinj Celzija.
Jutri bo prevladovalo sončno vreme, burja na Primorskem bo dopoldne ponehala. Najnižje jutranje temperature bodo v severovzhodni Sloveniji, v Murski Soboti in Mariboru 9 do 10, dnevne pa od 21 do 22 stopinj Celzija. V petek bo pretežno jasno, zjutraj in dopoldne bo po nižinah megla. V soboto bo v vzhodni Sloveniji po večini sončno. Drugod bo zmerno do pretežno oblačno, predvsem na severnem Primorskem in Notranjskem bo občasno rahlo deževalo. Ponekod bo pihal jugozahodni veter. Temperature v naših krajih se bodo zjutraj gibalo od 10 do 13, dnevne pa od 23 do 25 stopinj Celzija. Toliko smo vam pripravili v današnjem Pomurskem dnevniku. Za več informacij obiščite našo spletno stran. Bodite v naši družbi in nasvidenje do prihodnič.